ste prišli. Posebej se zahvaljujem še gospodu ministru, da kaže, da je stvar resnično resna. In da smo zelo zauzeti, kaže polno dvorano. Samo to dobro opravimo. Hvala, da ste prišli. Dovolite, da vas pozdravim še v svojem imenu. Ravno tako me veseli, da ste prišli tako polno število. Moji gostje danes so, če mi dovolite, da začnem kar na levi strani, gospod minister, dr. Uroš Grilc, poleg njega Rok Zavrtanik, založnik, pisatelj in avtor pobude Skupaj za knjigo, potem gospod Bojan Šigli iz Mladinske knjige založbe in gospod Slavko Predi, pisatelj, dolgoletni direktor Mladinske knjige, tudi direktor na koncu Javne agencije za knjigo in zdaj, kaj ne rečem, zanesenjak za knjigo, kakršne so v Sloveniji vse nujna je potrebni. Zakaj današnje omizje? Zakaj govorimo o prodaji Mladinske knjige oziroma zakaj je prodaja Mladinske knjige pobuda za tovrstno omizje? Če kdo pričakuje, da bomo govorili o gospodarskih in ekonomističnih razsežnostih tega dogodka, potem ga moram razočarati. To ni namen današnje okrogle mize. Vprašanje, ki je tisto najbolj pereče, zaradi katerega sem sklicala to omizje, na katero bomo skušali najti odgovor, je, kaj vse pomeni prodaja Mladinske knjige, kaj bo potem, kakšna bo Mladinska knjiga, kakšna bo slovenska knjižna, bralna, literarna pokrajina, kakšna bo pisateljska država, v kateri smo. To so temeljna vprašanja, na katera bomo iskali odgovor. Verjetno sem vam dolžna še razlago, zakaj se jaz osebno lotevam te teme in pravzaprav je pošteno, da človek začne najprej pri sebi osebno. Nimam tega privilegija, da bi bila Ljubljančanka. Prihajam z obrobja Slovenije, 15 km severno od mojega rojstnega kraja je Avstrija in tam govorijo drugačen jezik, živijo drugače, pišejo drugače. To so vsekakor okoliščine, ki te zaznamujajo in tisti, ki smo z obrobja in pri tem še malo umetniške senzibilnosti, se zelo dobro zavedamo, da nam slovenski jezik ni dan tako kot vreme, ampak da je biti Slovenec in ostati Slovenec vedno tudi stvar osebne odločitve in stvar volje, se pravi stvar ustrajanja. In mislim, da smo z dogajanjem v samostojni Republiki Sloveniji, kar se tega tiče, kar se tiče odnosa do slovenskega jezika in do knjige, ki v tem jeziku nastaja, prišli tako daleč, da je nujno, da se pogovarjamo o temeljih. Ker se je vse skupaj odvilo zelo na hitro v časih, ko nam vsakdanji kruh vedno bolj določa digitalizacija vsega sveta, vsega načina delanja in že skoraj večina mišljenja, smo se nekako nekaj let zazibali v lenobno prepričanje, da so knjige vedno manj pomembne, da morda sploh ne bodo več pomembne, da bo itak vse digitalno, hitro, površno ali kako drugače. Stvari so se med tem ponovno obrnile in vedno več stvari govori za to, da bo knjiga ostala. Predvsem pa bo ostala tisto, kar knjiga predstavlja. To je naša pisna civilizacija, ki bo dostopna še vedno samo ljudem, ki bodo pismeni in ki bodo znali brati, ne glede na to, v kakšni obliki bo ta zapis zapisan. Tako da dovolite mi, da začnem kar z prvim vprašanjem in rada bi najprej dala besedo gospodu ministru, kaj pomeni prodaja Mladinske knjige oziroma večinskega deleža delnice Mladinske knjige za vas, gospod minister, tako kot vi vidite Slovenijo in svojo vlogo danes v njej. Hvala lepa. Naj se vam zahvalim najprej za povabilo in tudi podam opravičilo, ker moram 10 minut pred 12. V parlament. Postavljena so poslanska vprašanja in tokrat je postavljeno tudi poslansko vprašanje, ki zadeva knjigo. Poslanec SLS me namreč sprašuje in bomo na seveda tudi javno odgovarjati, zakaj
javna agencija za knjigo financira toliko knjig, ki so neprimerne ali celo škodljive. Verjemite, da bom znal zelo natančno odgovoriti, ampak je pa žalostno, da se moramo na ta način seveda zagovarjati, ker vendarle imamo seveda transparenten sistem, vedno boljši je, skrbeti moramo, da bo še boljši in verjamem, da seveda skozi sito jaka vendarle pride večina zelo dobrih knjig. Vprašanje, kaj pomeni prodaja mladinske knjige, pravzaprav za me ni osrednje vprašanje, ker vemo, da je prodaja mladinske knjige nujnost, do katere so pripeljale okoliščine. Takšne ali drugačne, danes je to nujnost in verjamem, da je nujnost, da se ta prodaja zgodi tudi v sorazmerno razumnem času, ker zna biti posledice bistveno bolj pogubne. Mladinska knjiga je zelo kompliciran sistem in zgolj kot takšen celovit sistem opravlja neko pomembno vlogo, da tako rečem, nekega veziva, če že ne, temelja slovenskega založništva. Takšno vlogo si je v vseh teh letih po obdobju privatizacije izborila, postavila, jo bolj ali manj uspešno opravila in vsekako je danes dejstvo. In dejstvo je seveda, da to poznavajo tudi vsi akterji na založniškem trgu, ker dobro vedo, kaj bi pomenilo, če mladinska knjiga te svoje celovite vloge ne bi več upravljala. Mladinska knjiga potrebuje kupca, ki bo seveda imel občutek za knjigo, ki bo imel občutek za razvoj založništva, za razvoj knjigotrštva, za te različne segmente razvijanja branja kulture, ki jih založba opravlja, a nekatere tudi edina in nekatere seveda tudi na predsedniški način. Ne bom seveda razlagal, kaj danes vse mladinska knjiga je, od tega, da seveda izdaja toliko in toliko knjižnih naslovov, zelo različnih vrsti segmentov, da seveda je tista, ki načrtno izdaja otroško leposlovje, kjer vlaga ogromno v avtorje iz tega žanra, kar je ključno za vzgajanje novih bralcev, da vzgaja, da seveda izdaja tudi številno periodiko, ki je prav tako zelo občutljiv segment založniškega trga do vsega ostalega, da ne nazadnje seveda, da je v njeni lasti večina knjigarniške mreže, ki pa pomeni pot do knjige za vse založnike. Jaz si bom zdaj dovolj pravzaprav nekaj, kar mogoče ne pričakujete, ampak mene zelo preseneča, da so mladinski knjigi v zadnjem času govori tako lepo. Kajti v vseh teh letih pravzaprav mladinski knjigi nismo poslušali samo lepih besed. V glavnem smo poslušali besede, kako je to seveda nekdo, ki dominira na knjižnem trgu, kako z vidika dostopnosti knjig v knjigarnah je nekdo, ki se obnaša zelo gospodovalno, kjer pač seveda zrabati iz tiska založnike. Če se spomnite nedolgo nazaj, so se tudi avtori zelo organizirali glede izplačevanja honorarjev in če se spomnimo še nečesa drugega, dolgo nazaj se je seveda govorilo, dr. Žnidaršič je o tem govoril, mislim, da že pred 15 leti, kako bi pravzaprav mladinska knjiga morala upravljati neko vlogo centralnega subjekta v slovenskem založništvu, skupaj distribucijskim centrom in tako naprej. Pa nekak te širše družbene odgovornosti mladinska knjiga v vsem tem obdobju, pravi sem besede odgovornosti do slovenske knjige, do slovenske kulture, do slovenskih založnikov, ni uspela vzpostaviti. Zato je pravzaprav meni ta čas pravzaprav priložnost, da se premisli sedanjo, preteklo in predvsem prihodnjo vlogo mladinske knjige. V tem smislu, da bo ne samo nekako na papirju, ampak v resnici morda vendarle uspela to svojo vlogo nekega srednjega subjekta v slovenskem založništvu upravljati. Gledam seveda na celotno to zgodbo, ki je zelo občutljiva, tudi na neko zgodbo o priložnosti. Upam samo, da tako kot večina zgodb v slovenskem založništvu, ki so zgodbe o zamojenem času ali o zamojenih priložnostih, ne bomo na koncu tudi pri mladinski knjigi govorili o kakšni takšni zgodbi. Mislim, da je zelo pomembno, da ste se založniki pobudo kolega Zavrtanica odzvali in povezali, kajti to je precej
edinstvena situacija, ki mi smo tudi dosti krat pričali v zadnjem obdobju, da prije do neke tako široke pobude, ki združuje toliko različnih akterjev na založniškem trgu. In vsekakor vam lahko povem, da takšno pobudo podpiram. Seveda, dokler ta pobuda ne bo tudi ponudba, ki bo imela konkretno vizijo in na koncu tudi konkretno ceno, kako zimsko knjigo odkupiti, kako postati lastnik in postati polno odgovoren za njen razvoj, bomo seveda ostali samo pri besedah. Verjamem, da tukaj se dajte korak naprej. Skratka, slovensko založništvo prav gotovo je pred zelo, zelo občutljivim obdobjem. Gojim upanje, da ne glede na to, kdo bo kupec, če se bo našel, zaenkrat se kupcev ne tare, ne, bo seveda zelo natančno se zavedal, kakšno vlogo ima mladinska knjiga, kakšno je imela včeraj in kakšno mora imeti jutri. Ne predstavljam si, da bi šlo za neke zelo špekulantske nakupe. Nepremičnine danes nimajo nobene posebne vrednosti, kot veste, verjetno, če bi bilo samo to v igri, kar se nahitro ugotavlja, to ne bi bilo ravno nek zelo dober posel. V igri je bistveno več, v igri je seveda tudi en velik del javnega interesa, v igri je v resnici to, da slovensko knjigo v prihodnem obdobju naredimo bolj dostopno, skrbimo seveda za njeno kakovost, pa ne samo knjigo, tudi vse ostale segmente, ki so s tem povezani. To vlogo je mladinska knjiga nekako opravljala v tem obdobju. Sam samo mislim, da je čas, da mogoče to vlogo pozdignemo v korist razvoja slovenskega založništva na višjo raven. Morda je pa to tudi priložnost. Hvala lepa. To, kar ste omenili, da se čudite, da v zadnjem času govorimo o mladinski knjigi tako dobro, je seveda tudi eno od mojih izhodišč, ker sem ne nazadnje tukaj tudi v vlogi pisateljice in zastopam kolege in kolegice v društvu pisateljev in Openu, ki so z mladinsko knjigo imeli tako ali drugače pravka in ki je mladinska knjiga rezala kruh. Lahko vam odkrito povem, da ko sem začela govoriti o tem, da bom pripravila to vrstno omizje, mi je marsikdo rekel, pa men, da ja, ne z mladinsko knjigo. Skratka, mladinska knjiga je postala v zaznavi avtorjev nekaj vrste naš nasprotnik ali sovražnik. Zdaj so se pa stvari tako zaostrile, ravno zato, ker se zavedamo, da enaka ne bi, vsaj želimo si, da enaka ne bi ostala, ampak da bi se bolj zavedala te svoje odgovornosti do knjige, literature in na koncu branja jezika. Tako da bi jaz gospoda Švigla kot predstavnika mladinske knjige prosila, da nam sam pove malo več o tem, recimo, razpotju med nekimi bolj, kaj ne rečem preprosto, komercialnimi, izrazito profitno usmerjenimi cilji in to nacionalno odgovornost. Jo bom namerno uporabljal močne besede, pa mi vi povejte, kako vidite mladinsko knjigo. V bistvu situacijo, ki je do tega pripeljala in kaj pričakujete v prihodnje, prosim. Hvala za povabilo, lep pozdrav vsem. Situacija, ki je do tega pripeljala, pravzaprav je precej jasna. Ne? Pred toliko in toliko leti je večinski delež delnic mladinske knjige odkupil Zvon 2, njegovo zgodbo poznamo, se pravi, da lastnik je bankrotiral in seveda mladinska knjiga zaradi tega nujno potrebuje lastnika, ki bo pač vedel, kaj s takim sistemom kot mladinska je početi v prihodnje. To nikakor ni lahka situacija. Vemo, da v Sloveniji upam si trditi kapitalsko zelo močnega kupca, ki bi bil z tega področja, pač ni. Ne. Seveda so tukaj pobude, ki so vsega spoštovanja vredne, ampak treba se verjetno že naprej priznati, da organizira tako pobudo in tudi finančno zagotoviti sredstva ne bo lahko. Jaz upam, da je pač to mogoče, ampak lahko pa ni. Če pogledamo malo čez mejo, če bi se vse to dogajalo, recimo 2-3 leta nazaj, sem jaz prepričan, da bi našli kupca iz tujine, recimo neko primerljivo založbo, zelo hitro pravzaprav. Zdaj je Slovenija pred tem, da dobimo ali ne dobimo toliko. Ne? Tujci nas gledajo s presrečno mero nezaupanja in seveda prodati založbo tujcem v tem trenutku tudi ni lahko.
Sicer se kažejo neki interesi, treba pač povedati, tudi bile so že zahteve do konzorcija bank, da jim predajo te osnovne informacije o mladinski knjigi, ni pa še prišlo do nobene zahteve za skrbni pregled. Tako da, z tega vidika seveda še enkrat, mladinska knjiga potrebuje nekega dolgoročnega lastnika in mi si predvsem želimo, da bi bil to lastnik, ki je iz branže, oziroma ki razume branžo in bom, če ni iz branže, bo pač prepustil upravi, da se po svojih najboljših močeh pač skopade s situacijo, kakršna pač je na trgu in da razvija ta sistem naprej. Ne. In še enkrat, tisto, kar je drugo pomembno za nas, je to, da je ta kupec, da ima dovolj kapitalske moči, da ne bo na tak ali drugačen način zadolžil podjetja še dodatno. Ne. Mladinska knjiga, sicer vse podatki so javni, ima 20 milijonov dolga, to je malo ali veliko, ni nič posebnega v teh razmerah, ampak je povsem, bom rekel, povsem dovolj, da se je s tem treba resno ukvarjati. Če dobiš na to še recimo 60 ali 15 milijonov dodatnega dolga, to lahko postane resen problem. Za vsakogar, ki bo to kupil. Zdaj se drugi vidik tega, kar sta pravzaprav oba z ministrom načela, ne, odnos do avtorjev, odnos do drugih založnikov, do drugih knjigotrstv in tako dalje. Ne. Jaz tukaj pravzaprav malo teže stvari razlagam in zagovarjam, ker sem na založbi šele dobro 3 leta. V tem času, ko sem pač tukaj, si upam reči, da smo se trudili biti bolj prijazni, predvsem do avtorjev. Koliko je to uspelo, pač veste avtori sami. Nekaj malega vem o tem, kakšna so bila kakšna stališča do tega prej, ne, in upal bi si trdil, da so bile bolj, da se je te zadeve gledalo veliko bolj skozi komercialne oči, pa veliko manj skozi to, koliko avtori nam pomenijo. Seveda mi moramo priznati, da brez avtorjev založbe ni, ne. To je popolnoma jasno. Avtori so tisti prvi del in nujno potrebni del, ne, in ta najbolj pomemben del. Seveda so pa še zelo pomembne zadeve tudi kasneje, na kar se pa tudi veliko krat pozablja. Kar se tiče odnosa do drugih založb, oziroma do knjigotrstva, ne, meni veseli, da je tukaj kolegov založnikov vsaj to kot na kakšnem zboru založnikov, recimo. Kar pomeni, da seveda nek interes je. Ne. Jasno, interes je pa logičen. Če bo predvsem knjigotrško mrežo, kupil nekdo, ki s tem ne bo delal v interesu večine založnikov, potem bo problem za vse. Ne. Konec koncev, ko je delal skrbni pregled Kompas MTS, ne, smo se vsi na glas spraševali, a bo mogoče te knjigarne spremenil, ne vem, trgovine čevljev ali pa kaj podobnega. Ne. Zdaj, pri tem prevzemnik oziroma potencijalnih prevzemnikov, ki zdaj dela skrbni pregled, se verjetno kdo vpraša, glede na to, kakšne so njegove knjigarne zdaj, ne, kjer je, ne vem, 10% knjig drugih založnikov, ostalo so njegove lastne knjige, ne, če bo ta vzorec se prenesel, recimo tudi če bi knjigarne ostale mladinske knjige, pa bi bile potem noter praktično samo knjige, recimo mladinske knjige pa učil, ne, potem seveda imate problem vsi. Ne. Jaz se ne možem špekulirati, kaj bi kdo naredil naprej, to je tudi pravzaprav krivično, ampak ta pogled naprej je pač logičen. Ne. Je pa jasno, da jaz mislim, da za marsi koga, za marsi kakšnega založnika v Sloveniji je vendarle mreža MKT najpomembnejša prodajna pot. Ne. In se zelo dobro zaveda, kaj bi se zgodilo, če bi jo zgubil. Ne. Čeprav smo veliko krat na trpeti, da smo neprijazni in tako dalje. Ne. Tako tukaj bom spet malo vzel svojega sedanjega delodajalca v bran. Ne. Nekateri veste, preden sem prišel na mladinsko knjigo, sem delal na tehnički založbi kar nekaj let. Ne. In jaz moram reči, da smo takrat z MKT-jem zelo dobro delali, ne, in da ni bilo tako groznih problemov. Seveda bi pa vsak želel za njegovo knjigo v izložbi kar naprej in tako dalje, ampak tukaj so pač neke umejitve, ki so popolnoma normalne in jih je treba upoštevati. Tako da še enkrat, ne, mi seveda si želimo razvijati založništvo in knjigotrštvo še naprej in še bolje. Zavedamo se vsi, da bo nekaj sprememb na določenih področjih treba narediti. Ne. Sve tudi tekoče poslovanje mladinske knjige ni
bom rekel, ni prav briljantno, ni zelo slabo, ni pa briljantno. Javni podatek pravzaprav je, da imamo pravzaprav največ težav s svojimi hčerinskimi podjetji v bivši Jugoslaviji, da je pustil ne samo pečat, ampak tudi finančne posledice, da so pustile, bom kar rekel, avanture v Romuniji, Bolgariji, nekaj v Italiji in tako dalje. Ne. To pravzaprav še zdaj, sicer smo ta podjetja zaprli, ampak je bilo treba sanirati in finančne posledice so ostale. Ampak tekoče poslovanje je dokaj solidno in zato tako da zaradi tega mislim, da imamo tudi prihodnje dobre izglede. Ne. Seveda je pa dobro poslovanje pa osnova za vse ostalo, ne. Ker mi smo lahko še tako prijazni do kogarkoli, ampak če ne bomo dobro delali, potem za nikogar ne bo dobro. Mislim, da za začetek sem bil malo trdel, ampak... Ne, hvala lepa, se je bilo potrebno. Rok, zavrtanje, prosim, mislim, da je na dlani, da nadaljujem z vami. Stvar je takšna, da se sestavlja oziroma se sestavila pobuda za knjigo, pa me zanima, če nam lahko nakratko predstavite, zakaj se vam je ta pobuda zdela pomembna, kaj je bistveno za njo. Ja, hvala za besedo. Mislim, da živimo v času, ko je konec preniriranja. Zatega je danes meni zelo težko biti na tem mestu, ker sem razdeljen na dve vlogi. Ena vloga je tisto poslovna vloga, ki bi jo raje sicer propustil katerima od kolegov, namreč ne poudarjam, da ta iniciativa povezuje vrhunske profesionalce na področju pač prevzema v podjetju in tako dalje. Jaz zato nisem poklican. Moja vloga tukaj je bolj, kar se tiče vizije in pa kot založnik, ki sem 20 let prisoten v tem prostoru, sem pač toliko domišljal, da se pomišljam, da razumem situacijo. Situacija, to bi vas jaz prosila, da nam poveste, kar o tem se pogovarjamo predvsem. Ja, situacija je to, nekaterim to mogoče malo dolgočasno, ko sem že slišal, sliši se mogoče malo patetično, ampak je sledeča. Pred 22 leti se je ustanovila država, slovenska država, ki je bila utemeljena na več desetletnem in celo stoletnem boju, kjer je prva knjiga bila njen temeljni gradnik, od Truba je dalje. To so bili najprej avtor in založniki v eni osebi, do Prešernovemu v eni osebi. Kasneje se je to profesionaliziralo tudi založništvo, da je Cankar lahko že delal z založnikom in nekako z roko v roki se je šlo naprej. Vemo, da je tudi med vojno, torej času narodno osvobodilnega boja, knjiga imela izredno vlogo, slovensko ljudstvo in ta odpor velal za zime v svetovnem merilu predlogu. Borili so se s knjigo v roki. Ta nekako, bom rekel, moč tega izročila je bila prisotna, se mi zdi, kljub pač nedemokratičnim stranem socializma, ves čas. Leta 1991 pa se je začel nek proces, ki ga pravzaprav še danes v polni meri spoznavamo. Mene zelo zaboli, ko slišim recimo, da katerikoli predstavnik, katerikoli politične stranke, karkoli danes pripomne. Zakaj? V teh desetletjih so uspeli v javnosti ustvariti vtis, da je prvič knjiga privilegirana, da dobiva subvencije, da so avtori privilegirani. Zdaj pa pojdimo konkretno. Slovenska knjiga dobiva 2,2 milijona neposrednih posrednih subvencij na leto. Poglejmo, koliko dobiva stranka poslanca, ki bo danes vam zastavilo vprašanje parlamentu. Jaz sem pogledal samo za eno stranko. Eno najbolj, bom rekel, te, ki je na čelu prapora razdora v slovenskem ljudstvu, SDS. 12 milijonov, mislim, da evrov v zadnjih, ne vem koliko leti. Skratka, gledajte, pa v to seveda niso uštete njihove plače. Te ljudje so plačani za našim denarjem in kljub temu delujejo razdeluško in predvsem bi rekel izredno antikulturno. Kakor pa že rekel Kosovar, vsaka politika, ki je dostojno utemeljena na kulturi, to se za ušesa ekonomistov sliši. Romanticizem, dobro vemo. Samo danes je konec prenevedanja. To ni noben romanticizem. Kultura, ki, mislim, politika, ki ni utemeljena na kulturi, je preprosto nekulturna.
In ta, mi imamo danes težave z artikuliranjem teh zelo, zelo preprostih dejstev. Poglejmo, koliko denarja je v teh desetletjih ta država dala. Recimo, samo pogledamo projekt, moji kolegi mi bojo zdaj razumeli, T6, ki velja za ekološko skrajno sporen projekt. Tudi poslovno, vemo, da stane bistveno več kot podobni projekti v Evropi, recimo v Nemčiji. To je še en peskovnik naših vrlih politikov. Ne? Pa gledajte, jaz ne želim samo kot politiko, mi smo to dovolili kot ljudstvo. Jaz mislim, da to, ta politika deluje protiustavno že 22 let. Zakaj? Ker ustavi jasno piše, da mora se poslanec obnašati po svoji vesti. V tem prostoru pa so uspeli v parlamentu legalizirati, da se čredno odločajo in to po nalogu partij, ker to so vlejte partije. To niso več stranke odgovorne ljudi. Zato tudi mislim, da je dovolj tega preko diplomatskega sporazumevanja s političnimi strankami. Mislim, da je čas, da odidejo in da tudi bodo odšli, mislim, in čakamo pač volitve, ki bodo to omogočile. Mene osebno pa skrbi, zdaj pa če gremo konkretno v mladinskemu knjigu. Namreč mladinska knjiga je na nek način postala, seveda v sebi odraža se to zgodbo, ki se je dogajala. In če se ne spreveda, moramo tudi reči, ja, res je mladinska knjiga imela monopol, prevladajoč položaj na trgu, ne samo kot založnik, ampak tudi kot distributer. Torej, vlast je imela distributijska in to v veliki meri. In to je v evropskem merilu in tudi svetovnem zelo izjemnem položaju. Mi nekateri smo že v času, ko so začeli te prevzemi, najbolj žalostno smo sprejeli prevzem Cankarjeve založbe, ker je bila močna in ugledna založba, ki so gradili najuglednejši Slovenci, smo upozarjali na to, kaj se lahko zgodi. Danes se zdi, kot da če bodo tujci prevzeli tuja založba, da bo to malo da ne odrešita. Jaz verjamem, da mladinska knjiga danes v krizi tudi zato, ker knjige ni možno uspešno delati samo s kalkulatorjem v roki. Poslovneži, ki tako želijo, mislim, da živimo v času, ko se po vsem svetu to kaže, ker je založništvo ne samo v Sloveniji, v Evropi, na en način v krizi je v svetovni. V času kupna moč po vsem svetu pada, toliko bolj na Balkanu, zato je pač resnično vprašanje, kam ta zgodba pelje naprej. Ker za izključno komercialno vizijo danes ni mogoče danes takega podjetja več. Posebno še to dodam, založba, s katero sam delam, založba Sanje, se zaveda, ali pa tako, vse se boste izključili samo promocijsko, ampak jaz res mislim, in tudi dokazuje svojim delom, da je moč avtorskega dela lahko izjemna. Da je moč, zakaj danes na svetovnih sejmih naša založba, ki je približno, ne vem, 40-krat ali pa 50-krat, ne vem, manjša od mladinske knjige, nastopa na enako veliko površinah z večjimi ekipami, kot recimo mladinska knjiga. Zakaj smo danes mi v stiku za zelo velike posle, se posebno z, pa imamo recimo 1000-krat manjši katalog. Zato je tudi management mladinske knjige bo mogel razmisliti o svojem odnosu do avtorjev, ker vemo, da si mladinska knjiga prisvaja pravice v veliki meri, pokud redke založbe na svetu, je pač v monopolnem položaju si to lahko dovoli. Na drugi strani, kaj pa investira vanje? Jaz osebno verjamem, da je slovenska knjiga in pogledamo samo področje slikanice, ki je danes omenjena izredeno tradicijo in ugledno svetu in je stvar trgovske prednosti, ampak na prvi vrsti pa seveda vizija, da se zavedamo, kaj imamo in to spremeniti v milijonske licenčnine. Enako velja za leposlovje, v katerega se menedžeri sploh ne verjamejo. Roman, samo na enem velikem trgu, da uspe, pa vam je to čista licenčnina lifetime lahko. Če to naredite na petih trgih, je to uspe. V tem konceptu, v to vizijo se ni verjelo in zato ker, bom rekel, se na nek način smo dovolili, da se je politika izneverila izročilo, ki je omogočila slovensko državo in knjiga je temeljna gradnik tudi gospodarskega razvoja, namreč noben gospodarski razvoj, ki ni utemeljen na znanje in tako naprej, ni vreden nič in izgubila lasni smisel, lasni temelj, ne? Torej, zaradi izneverbe temu izročilu je pač danes ta kriza takšna. Ampak, če se vrne k politiki, sprememba se bo mogla tam začeti,
mislim, pri nas se je že začela, jaz mislim, da ne govorim samo o svojem imenu, mislim, da nas je mnogo, ker tako razmišljamo, samo mnogi se ne upajo javno nastopati ali pa nimajo za to priložnosti. In tako da mislim, da živimo v zelo zanimivem času, kjer se pravzaprav ne samo v Sloveniji menja paradigma, neka osnovna paradigma, kjer bo preprosto treba videti, da koncept profita, če se izrazim ponostavno pred ljudmi, je destruktiven in autodestruktiven in se bo samo pokončal in se danes samo pokončuje po vsem svetu. In če to je pa uzakonjen v zakonu o gospodarskih družbah, kot veste, namreč podjetja so ustanovljena izključno za pridobivanje dobička, prihajamo v obdobje, ko bo to postalo nekaj zavržnega, ne samo pravno. Vsakršno delovanje brez soodgovornosti do okolja in sočloveka bo veljalo za nekaj zavržnega in neprimernega in seveda, če se ne sodišče, protikulturnega. Hvala, jaz bi se kratko repliko gospodu Štiri. Zdaj, samo eno repliko. Namreč ta podatek oziroma ta trditev, da je tako zelo izjemno, da je ena knjigodržka veriga prevladujoča, enostavno ne drži. Na mnogih majhnih trgih je to enostavno tako. Se pravi, na mnogih majhnih trgih po Evropi ima največja založba tudi največ knjigarjev. Jaz mislim, da je pač to enostavno povezano z zakonitostmi trga. Ne bom si pa zdaj še vzel časa in odgovarjati na kakšno drugo zadevo, ker mislim, da ni prav, da bi si izropiral, pa več mogoče kasneje, če bo velika nanesa. Hvala lepa. Bomo na to še navezali. Jaz bi rada, da o tem spregovorimo malo kasneje. Rada bi še čisto preprosto izkoristila prisotnost gospoda ministra, pa ga še nekaj vprašala. Potem bi se pa o tej zadevi pogovarjali z njegovim namestnikom, Gašperjem Troho, ki bo ostal tukaj in povedal stvari naprej. Tako da, jaz bi rada gospodu ministru zastavila vprašanje, ki nas med kolegi žuli, in to je enostavno vprašanje avtorskih pravic. Vemo, da je v Sloveniji državna založba doživela eno nenavadno preobrazbo v drzne znamenice sprememb, ki se kar ne nehajo spreminjati in mislim, da grejo te spremembe v zadnjem času izrazito po bregu navzdol, kolikor so mi ekonomisti utegnili povedati. In vsi vemo, da je državna založba Slovenije že svojim imenom imela eno zelo temeljno vlogo, da je imela tudi veliko bogatstvo avtorskih pravic. Na koncu je izdajala zbirko zbrana dela slovenskih pesnikov in pisateljev. V Svobodni demokratični republiki Sloveniji dela to majhna založba Litera iz Maribora, da ne bi... Zdaj pa zrce sazu, hvala lepa. In tako enostavno ostajajo stvari odprte in v zraku. Mene osebno to skrbi. Se pravi, prvi del vprašanja, kaj bo z vsemi avtorskimi pravicami, če DZS recimo v bližnji prihodnosti preneha obstajati. In druga stvar, vemo, da ima tudi Mladinska knjiga kot zelo velika založba, ki je nekoč bila in pandan, da se vsejo z drugačno slovensko usmeritijo, da ima prav tako zelo velik sklad avtorskih pravic, ker so pri njih zelo dolgo bile običajne pogodbe, ki jih jaz preprosto imenujem metafizične, da avtor ali avtorica svojim podpisom za en zelo nizek honorar odstopi vse materialne pravice za vse rabe, za vse jezike, za vse države sveta in za vse čase. To je res metafizika. Gospod Švigel, sem žal so stvari drugačne. Jaz sem tudi avtorica in tudi pisateljica in sem morala pogodbo za prevod, ki ga zdaj delam podpisati pod temi pogoji. Tako da vedno je potem na koncu ali to, ali pa ne dobiš prevoda. Tako da, Mladinska knjiga ima prav tako en zelo velik fond avtorskih pravic. Kaj načrtujete zelo konkretno v zvezi s tem zelo velikim problemom? Hvala lepa. Torej, lahko gremo res kar precej nazaj v zgodovino slovenskega založništva, v čas, ki ga je Rok na hitro zelo korektno orisal. Vendar je seveda dejstvo, da po privatizaciji imamo pač seveda založbe, ki so zasebne, organizirane kot delniške družbe in kamor se pravzaprav ne moremo vtikati v njihovo poslovanje.
Žal je to tako. Omenili ste zbrana dela slovenskih pesnikov in pisateljev. Tudi Mladinska knjiga ima recimo kar nekaj teh zgodb glede avtorskih pravic. Ena od teh je recimo Enciklopedija Slovenije, eden največjih založniških projektov, močno podprt z javnimi sredstvi in ki je seveda obtičal tam, kjer je, ker seveda avtorske pogodbe niso bile ustrezno urejene in danes ne moramo priti do recimo elektronske izdaje takšnega temeljnega dela za zgodovinski spomin nekega naroda, ki je konec koncev plod nekega izrednega intelektualnega dela širokega kroga ljudi. Ne? To so vse lahko vprašanja, ampak žal so seveda to vprašanja, ki sodijo tisto kategorijo zamajenih priložnosti, odgovornosti vodstv obeh družb, verjetno tudi seveda nekega dolgoročnega pogleda urednikov, ali so znali ustrezno predvideti, v katero smer se bo založništvo razvijalo in na ta način seveda zaščititi avtorske pravice. Ne samo korist avtorjev, ponekod tudi v korist založbe, da se delo normalno izdaje. Sej ne nazadnje, vsak avtor je zainteresiran za to, da so njegova dela potem tudi dostopna, da se ponatiskuje in tako naprej. Tukaj ima Rok spet odlične zgodbe, kjer je njegova majhna založba seveda nekaj stvari drugače peljala in verjamem, da bo temu dodal. Mi seveda kot država lahko samo sistemsko na to gledamo, odpira se zakon o avtorskih pravicah in izkušnje avtorjev na tem področju bodo zelo, zelo dobrodošle, da poskušamo avtorsko delo ustrezno zaščititi. Ve se, da ga zelo natančno ščiti tudi evropska zakonodaja, evropska direktiva, ampak seveda na koncu je pri rešitvah iz takšne zakonodaje vedno hudič v podrobnostih in tukaj seveda te izkušnje nam bodo prišle še tako zelo prav. Žal, nimam pametnega odgovora na to vprašanje, ker je seveda to del poslovanja zasebnih družb in je zelo, zelo težko karkoli kakorkoli drugače urediti. Spet ena izmed zamajenih priložnosti. Ampak, če imam ravno še možnost, ne. Podsem, kaj je podpisal Rok, se lahko tudi kot nekdo, ki se je trenutno znašel v politiki, posem podpišal, ne. Lahko v bistvu celo poskuša malo zaostriti njegov misel, mogoče v pravo smer, mogoče lahko pravo, da ne, ampak dobili bomo slabo banko, kjer bo do evra natančno izračunano, kakšna je izguba banka. Kultura slabe banke nima. Dolgo skrbel za stvari, ki so v kulturi, v njenem razvoju, bile z vidika razvoja napačne. To je seveda velika odgovornost današnje politike, te politike, ki je tu in zdaj. In zlasti na tistih segmentih, kjer je kultura povezana s trgom, in tukaj ne smemo se slepiti, slovensko založništvo, pa slovenski film, pa glasba in še marsikaj je seveda zelo vezano na dogajanje na trgu. Ta kombinacija javnega interesa in ustreznega delovanja trga je na koncu tista, ki bo prinesla ali neko stabilnost, ali pa nadaljno šipitev, slabitev delovanja teh navedenih segmentov. Zato je seveda zelo pomembno, da se tiste stvari, ki jih lahko bodi si založniki sami, in imate vendarle precej moči tudi založniki sami, tisti akteri, ki nastopate na trgu, uredite skupno. Poglejte primer nizozemskih založnikov ali nemških založnikov, kjer ogromno stvari ureja branža sama. In pozna jasen skupen interes. In potem so seveda stvari, ki jih mora urejati država. Seveda neposredne subvencije pri nas je nemogoče seveda zagotavljati ustrezno raznovrstnost in kakovost založniške produkcije brez javnih sredstva in to bo vedno tako. Teh sredstev ne bo nikoli dovolj. Tudi zakon o enotni ceni knjige gre na način nekje minimalnega urejanja trga in mislim, da smo s tem predlogom našli minimalni konsens. Skratka, odgovornost je tukaj ne samo porazdeljena. Ne? Mislim, da mora biti tudi zelo jasno definirana. Ne moramo imetati pri isti koš in mislim, da je nastopil čas, verjamem, da je nastopil čas, ko je za slovensko založništvo lahko pred nami tudi zelo plodno obdobje. Verjamem. Ravno zaradi tega, ker so se nekatere stvari razgradile skoraj do konca. Se pravi, smo zdaj v tisti situaciji, ko optimist reče, zdaj smo pa na dnu, hvala Bogu, končno trdna tla pod nogami. Se pravi, ste samo še, gospod minister, prosili ste me, da vam povem samo še par minutje, tako da jaz bi potem dala kratko repliko gospodu Šilju glede avtorskih pravic Mladinske knjige. Kaj
v hiši o tem razmišljate? Ste to kako zaščitili, ste se pripravili na, na to kot... Ja, tukaj pač se pravzaprav nekaj zaščiti. Ne? Lastnik razpolaga pač sredstvi podjetja, ki zdaj ima. Ne? In tukaj pač ni enostavno, ni nobene variante za, ne vem kaj zdaj, vrnemo pravice avtorima, ki takega ne gre. Ne? To je enostavno neizvedljivo. Tako da, to je pravzaprav še dodaten argument, ne, da vsi razmišljamo o tem skupaj pravzaprav kaj pomeni, da je ta prodaja in sugave roke tudi mladinska knjiga. Ker nekdo, ki bo dober gospodar, v tem seveda znal dobro delati tudi naprej. Nekdo, ki se tega področja ne zaveda, ki se ne zaveda pomembnosti avtorskih pravic, pa lahko dela tudi vprostite s tem, kot si jim razmehom, ne, enostavno. Jaz bi zdaj dala besedo še gospodu Slavku Freglu, zato ker so predno potem spet pridemo k viziji za naprej, zato ker smo prišli do tistega pravzaprav začaranega kroga slovenske knjige, ki nam odreja slabo usodo in to je maloštevilčni narod, premalo bralcev, prenizke naklade, previsoke cene knjig, zato potem nespoštovanje avtorskih pravic, ker jih ni mogoče plačati, ker od knjige ne morejo živeti. Se pravi, ta vrtiljak, v katerem kot hrčki gonimo kolo. In gospod Pregl, vi ste se veliko ukvarjali s politiko knjige in veliko tudi z državami, po katerih bi se mi morali primerjati, tako da bi vas prosila, da nam na to temo nekaj poveste. Moram reči, da mene osebno vedno razjezijo zelo običajne medijske primerjave slovenskega trga z angleškim ali ameriškim in pravim, da je to tako, kot da bi eno brusnico, ki raste v visoko gorju, primerjali z ananasom iz, ne vem, recimo Kostarike, ni velike primerjalne prednosti. Tako da vem, da ste vi strokovnjak za tiste države s ravno tako malo številnimi narodi, po katerih bi se mi morali zgledovati. Recimo kot najočitnejši primer je seveda vedno Islandija. Islandcev je toliko kot Slovencev, pa so imenitno pismeni veroči. Kot Ljubljančano, oprostite, hotela sem reči Ljubljančano, pa sem že razmišljala. Islandcev je toliko kot Ljubljančano, pa so imenitno pismeni, veliko berajo in imenitno skrbijo za knjigo. Hvala lepa, gospod minister. Jaz še kar prosim gospoda Gašperja Troho na njegovo mesto, direktorja direktorata za ustvarjanje. Prosim, zapobili. Hvala lepa za besedo. Na to temo, na to vprašanje, ki sem ga zastavljal, lahko govorim do jutri zjutraj. Ne? Ampak jaz bi se povrnil k tej izhodišnji temi, se pravi vprašanje mladinske knjige, ker pač si predstavljam, da sem za to mizo zato, ker me je spomladi upravni odbor društva pisateljev pooblastil, da kot pooblaščenc nastopam v imenu društva v teh debatah. V društvu smo že spomladi organizirali pogovor na temo mladinske knjige, to se je pojavil prvič ta založniški objekt na trgu, ko se je pojavil kupec MPS in takrat smo v društvu zbrali nekaj založnikov in nekaj ljudi, ki se tudi teoretsko ukvarjajo z založništvom in ljudi iz mladinske knjige. Takrat smo v društvu ugotovili, da pravzaprav volja je precejšna, je pa sredstvo bolj malo. Skratka, založniška dejavnost je kapitalsko šipka in ni v stanju sama reagirati na, na ponudbo, ki je bila na trgu. Zato smo se s predsednikom Venom Tauferjem odločila, da napiševa javno pismo v zvezi z mladinsko knjigo. Pisala sva tudi ministru in predsednici vlade v zvezi s tem in potem so se napotila na pogovore k bankirjem. Seveda nadaljna pisma ni bilo nobenih odgovorov, razen da si je prvi kupec premislil MPS, ker smo pač takrat uspeli, bi rekel, dramatizirati problem nepremičnin in postavil to dilemo, ali lahko nek nepremičninski interesent
dobro, je dober lastnik za slovensko založništvo. Med tem ste se zgodili dve dražbi, kot veste, da nobeni ni bilo kupce in zdaj imajo banke pravico neposredno prodajati, komukoli želijo. S predsednikom sva pri obeh šla do dveh bankirjev, se pravi do A banke in do Ljubljanske banke in so pravzaprav postavila, izrazila dve osnovni zahtevi, da se čas prodaje podaljša in da se da tudi upravi, ki ni bila doslej pripuščena k iskanju kupca, čas, da najde strateškega kupca in drugo, da v tem času, ko se je tudi pojavila pobuda skupaj za knjigo, da s tem časom tudi ta pobuda pridobi dovolj, bi rekel, ja, v tem času možnost, da se organizira in da definira svoje predloge. In drugo, kot bi rekel dodatek k temu, da ob tem, ker je kolega Roko menil, če na nivoju države govorimo ali od Teš ali do kakšne druge firme, se jih lahko naštemo neskončno, po nekih hudih desetinah milijonov, zakaj ne bi dovolili, da banke, prodajalke, ker gre pač za rang 10-15 milijonov, počakajo. Naj se ukvarjajo s svojimi velikimi problemi in ostajajo lastnik do nadaljnega, v tem času pa ali da ta skupina formulira svojo ponudbo, ali da uprava najde strateškega partnerja in da seveda in tretje, da morda država najde način, da v prihodnem razdobju omogoči priti do ene od teh dveh rešitev. Zdaj, kje smo danes, jaz ne vem. Tudi v društvu, ko smo o tem razpravljali, mi se da ne poznamo podatkov o mladinski knjigi. Mi vemo približno, zakaj je do tega prišlo. Se mi zdi, da bi bila zanimiva analiza tega, kako da je en sam postal to velik lastnik, kako, da si en sam uspel oblikovati akte tako, da je počel, kar je hotel, kako, da je založba dajala kredite svojemu lastniku, dajala garancije svojemu lastniku, ki niso bili nikoli povrneni, na osnovi kakšnih analiz se je šlo v ekspanzijo na trge jugovzhodne Evrope, ki so pripeljali do rezultata, kot je rekel kolega Šligl, da je s pozitivnim, ampak padajočim prometom v Sloveniji treba plačati kredite in negativno poslovanje teh južnih firm. Ampak seveda mi danes nismo tu, da bi analizirali odgovornost za nazaj, ampak iščemo rešitev za danes. In seveda jaz mislim, da bi ta cenjeni zbor lahko dal podporo tej ideji, da se ne hiti s prodajo, da uprava ima možnost iskati strateškega partnerja, da se bankam omogoči, da čakajo, ker čakajo pravzaprav na 15 milijonov, ne? Ker ravno s tem, kar je do dolgo minus T6, 1%, ne? In da morda v tem času ta skupina skupaj za knjigo formulira pobudo oziroma ponudbo in se seveda tudi organizira, da se ve, kakšen subjekt je to. In v to skupino pridobi kar najširši krog možnih soinvestitorjev. Se ni nujno, da je ona sama veliko lastnica tega subjekta, še posebej, ker je treba postaviti nek zelo spodoben poslovni načrt. Uprava bi mogla dobiti možnost in zadolžitev, da pripravi poslovni načrt, ki bo
bi rekel, videl luč na koncu tunela, ki se je zaradi vlak, ki prihane sproti. Zdaj, kar zadeva pa splošno debato o knjigi, ne vem, če je danes ta pravi čas za to, ne? Mislim, da je ta podatek, da država daje 2,2 milijona za knjigo, ni točen, da je ta podatek večji, ta številka večja. Mislim, da je tudi v okviru javne agencije za knjigo cela vrsta zelo dobrih pobud, tudi minister je o tem govoril. Ideja, bi rekel, skupne firme založnikov, knjigotarcev in knjižničarjev po vzoru Nizozemske, da se na enem mestu, bi rekel, zbira knjige, ki naj se za javni denar kupijo, ker se mi zdi, da je tu gromozanski prostor za urejanje zadev v javnem interesu. Zgledal za to, kako urejati področje knjige, je po Evropi dovolj. Prve teme, ki bi se jih morali lotiti, so po moje tiste, ki so v eklatantnem nasprotju z Evropo. Slovenija, kot na primer, je edina država, ki legalno dovoljuje krajo intelektualnega dela po šolah. Slovenija je edina država Evropske unije, kjer se ne plačuje za fotokopiranje. To je velik denar, ki se deli med avtorje in med založnike. Denar za knjižnično nadomestilo se mi zdi, da postaja vse bolj premajhen. Slovenija je dežela bralcev, ni pa dežela kupcev knjig. In če se odberejo tako velikem obsegu, mislim, da avtori morajo na nek način priti do plačilo za svoje delo. Vi veste, da je letna izposoja v rangu 24 milijonov. In pri teh, v tej izposoji ni izposoje v šolskih knjižnicah, ki je ocenjena na približno 6 milijonov. Se pravi, mi govorimo o tem velikanskem pravskem kapitalu, ki ga je treba na nek način zorganizirati tako, da bo se tudi na majhnem trgu živelo založništvo in bomo živeli avtori. Pri reševanju mladinske knjige, ki je v bistvu pol slovenskega založništva, ki je zelo pogosto mahamo s pavšalnimi ocenami, kakor živi na račun države, v prometu mladinske knjige so javna sredstva približno 3%. In če ta država, če taka firma s svojim programom lahko dosega plus, se mi zdi, da je bila katastrofa, jo nekako zahendla, oprostite izrazu, za neko založniško produkcijo, ki bo sicer prinesla večji plus, ne, bo pa seveda v tem kulturno-političnem smislu katastrofa. Mislim, da se ne moremo izogniti razsežnosti politike in tega, kako se politika 22 let dotika vprašanja knjige, avtorjev in dela. Vsi, ki smo v izpostavljeni poziciji pisatelja, še sploh svobodnega pisatelja, imamo občutek, da se razmere slabšajo in to načrtno, to, da se slabšajo, nismo na občutek. In bi vas, gospod, troha vprašala, ko ste zdaj v politiki, ali je to zgolj moj subjektivni občutek in občutek še koga, ampak razvrednotenje knjige kot, ne vem, zastarele, triotistične, predmoderne ideje avtorjev kot nekih predmodernih narodnih herojev, junakov, In tako dalje. In potem stalno lansiranje, predvsem v zadnjih letih, ko so se razmere res zelo poslabšale, stalno lansiranje floskul, kako je založništvo privilegirano, seveda tovrstno založništvo, kako smo pisatelji privilegirani. Ne boste verjeli, prejšnji teden sem na enem javnem omizju spet izvedela, da dobivamo samo svobodni pisatelji plačo od ministrstva, da so nagrade samo simbolne vrednosti, ker avtori imamo vendar honorarje in tantijeme. In sem samo debelo gledala in malo mi je pritisk narastel in sem potem malo bolj ostro odgovorila, kot bi sicer. Ampak te laži se
širijo načrtno, tako smo postali tudi paraziti, se pravi, najprej nam je treba vzeti vrednost, simbolno vrednost, potem se nam lahko vzame še ekonomsko vrednost, ki se meri s plačilom za naše delo in ki se meri s količino denarja, ki je namenjen knjigi. Gospod Troha, zakaj se to v Sloveniji dogaja? Kaj se dogaja po vašem mnenju? Vem, da vi niste politik tiste sorte, ki zastavlja vprašanje, zakaj jak subvencionira tako toliko škodljivih knjig, kot podatelje, upam, da gospod minister dobro zastopa naše barve, ampak vendarle ste v drugačni bližini s politikom. Ja, jaz bi rekel tukaj, da pravzaprav to, če gledamo zgodovinsko, sploh ni dogajanje, ki bi bilo vezano na zadnjih 20 let. Če boste šli gledati, kako je javno mnenje pristopalo do kulture, se je ta odnos zelo spreminjal. Naprimer, v 60-ih letih so ravno z istimi floskulami obmetavali kulturnike ob aferi Rožančeve, tople grede in perspektivne, da so to neki ljudje, ki pozno ostajajo, živijo od državnega denarja in si jih hkrati seveda še upajo. Takrat so temu rekli, kritizirati revolucijo, ne, in velike pridobitve revolucije. Sama ta simbolna vrednost knjige, ne, se mi pa zdi, da je pravzaprav, da to niti ni nekaj načrtega, to je dejstvo. Ne. Tudi Rok je recimo, na začetku današnjega omizja omenil, ne, kako je pač ta država oziroma ta narod utemeljen na jeziku, na knjigi. Ne. In to seveda ves čas poudarjamo. Ne. To je nekaj, kar, o čemer pravzaprav ne moramo dvom. Ne. Seveda je pa zdaj drugo vprašanje, kako se potem to vrača v nekih razmerah ekonomske krize, a ne, kjer so ljudje dostkrat v nekih stiskah, brezposleni in tako naprej, in razumejo to kot neko dodatno, nepotrebno morda vrednost. Ne. S tem se seveda nekako ne moramo strinjati. Mislim pa, da je zdaj ta bistven problem, ki se pojavlja v zadnjih, ne, da petih letih, je seveda dejstvo, da je založništvo oziroma celotno področje knjige v veliki krizi. Padec prometa, tudi me bo seveda počnižal po mojem še popravu, mislim, da v zadnjih štirih letih je eno tretino, ne, ali eno četrtino, ne, tam nekje. No. Ok. No, ali pa še slab. Pada prodaja in tako naprej, ne, seveda se stvari dogajajo eno s drugim. Ne. Kar se tiče podpore knjigi, ne, je tudi ena stvar, ki se vleče tako rekoč od konca 60-ih, 70-ih let. Takrat imamo podatke, to prav gotovo veste, nekateri vas še bolj kot jaz, ne, takrat se država prvič ustanovi ta sistem subvencij in financira področje knjige iz posebnega davka, ne, ki ga pobira založba, kar je tudi ena od idej, ki se je pojavila, če se spomnimo, leta 2008 o ustanovitvi javne agencije za knjigo, ko se je govorilo o tem, da bi se veljalo izračunati, koliko DDV država pobere od knjige in da bi se lahko to vrnilo. No, takrat je šlo za nek namenski davek in že takrat so zračunali, da se samo 60% pobranega davka pravzaprav vrnilo v knjigo. Ne. In zdaj imamo neko podobno situacijo, spod tega vedel to bolj natančen, koliko je tega DDV-ja in koliko se ga vrne. Ne. Vrne se ga približno 4 milijone in pol, recimo, ne, če te vrznete. Koliko se vloži v knjigo, seveda so pa to različne postavke, ne gre samo za neposredno podporo izdajam, ampak so podporo branje kulturi, literarnih predpisov in podobno. Ne. Zdaj, kar se pa tiče, če pa zdaj že govorimo o sedanjosti in o neki prihodnosti, ne, to, kar minister za kulturo v tej trenutni sestavi načrtuje, je zapisalo v nacionalni program za kulturo, ki ste ga pač vsi videli. Se mi zdi, da je nek bistven premik, to je spoznanje, da seveda, okolikor ne bomo uspeli rešiti založništva in knjigo trštva, bomo zelo težko rešvali tudi položaj avtorjev, prevajalcev in ostalih akterjev v tej knjižni veriki.
Skušamo delati ukrepe, ki bi to knjižno verigo na nek način povezali in našli neke nove poti. Ena od teh je seveda bil takoj sprememba zakona o javni agenciji, ki je spremenil svet, zdaj, da vsi veste, da ima drugačno sestavo, predvsem, ki gre na dejstvo, da so v njem sedijo pravzaprav predstavniki vseh členov knjižne verige. Drugi korak je zakon o enotni ceni knjige, ki ne bi bil sprejet nekako do konca leta, ki skuša biti ena od teh pogod, ki bi uspela to področje povezati in najdeti neke nove rešitve. Ob sprejetju zakona pa takoj pripravljamo najprej analizo knjižnega trga, predvsem vzrokov, zakaj smo Slovenci tako slabi kupci knjig. Vendarle je tukaj za me že en bistveni izziv, če bi uspel mi dvigati število kupljenih knjig, trenutno se giblje od 1 do 2, ne, na Slovenca, pa 12 izposojenih. Ne. Če bi uspel te stvari približati, vsaj približno, ne, bi sigurno, seveda, pričakujemo, da bi prišlo do povečanja prometa in s tem seveda tudi dolgoročno do boljšega položaja vseh v knjižni verigi. Ob tej analizi seveda načrtujemo tudi neko nacionalno kampanjo kupovanja in branja knjig. Tako da to so neki povezani ukrepi, ki jih skušamo narediti. Ena stvar je pa seveda tudi odpiranje zakona o avtorskih in sorodnih pravicah, ki se zdaj začenja in znotraj katerega bo treba urediti tako nadomestilo za fotokopiranje, kot ostalo vprašanje. Tudi knjižnično nadomestilo? Je knjižnično nadomestilo pravzaprav urejeno, ne, s pravilnikom. Zdaj je vprašanje tega procenta. Ne. Lejte, to pač lahko odpiramo, je pa seveda denarja, ne, kakor ga je v celoti. Ne. Skratka, knjižnično nadomestilo seveda morda lahko odvignemo, kar pomeni, da bo pač neki drugi vrn. Kaj lahko naredimo, da bi ta država za knjigo namenila več denarja? Ker vemo, da je že 2,2 milijona, ali pa tudi, če je 3, kolega Pregl, da smo zelo zaokrožim. Je to tako strahotna bogatija ob vseh številkah, ki jih vsak dan slišimo v mediji, v zvezi z razno raznimi gospodarskimi družbami, da je že smešno. In vendarle smo še na udaru in se še krči in se še reže. Kaj bi bilo treba, namerno se delam naivno, kaj bi bilo treba narediti, da bi te številki dali neke trdnejše temelje, da ni odvisna od političnega vremena, ali pa da bi celo narasla? A lahko pri vas spet začnemo s potroha? Ja, eden od stalnih, ena od stalnih idej, ne, ki se pojavlja, seveda ukinitev DDV-ja na knjigo. To smo slišali večkrat, tukaj lahko samo ponovim stališče ministrstva. Države, ki so ukinile DDV na knjigo, praviloma nimajo subvencije, prav nimajo druge podpore. V primeru, da tega pride, je verjetno to slaba rešitev, vsaj mi tako ocenujemo, za slovensko knjigo. Druga varianta, ki je sami meni osebno, da moramo reči ministrstvo bližja, je seveda ta, da bi se, koliko te že predlagal gospod Pregl, zračunal, koliko DDV se pobere od knjig, ne, in bi se na nek način večji del tega vrnil v knjigo. Ne. Je pa to stvar en dolgotrajnih pogajanj. Bi kdo hotel? Prosim. Najprej samo podatek, 2,2 milijona evrov so mi podali kolegi iz Agencije za knjigo, zanimajo pa subvencije, ki so namenjene res knjigi, vključno branju kulturo. To je podatek letošnji, ne vem sicer splošne slike, ampak tudi če je kaj drugače, veste, to je primerjali s tem, če pogledamo, v bistvu izraža, kako nizka stopnja kulture in sploh po političnem smislu je v Sloveniji. Jaz bi samo poskušal iz tiče perspektive navreči par podatkov, ne, da malo razmislimo, kje smo. Britanska kultura, angleški jezik, ima ničelno stopnjo že, mislim, da 190 let. S
seveda ta ničelna stopnja ni prava ničelna stopnja. Prava ničelna stopnja je tista, ki založnikom omogoča povračilo vstopnega davka, angleška tega ne omogoča, kar pomeni, da privilegira tako imenovane velike in močnejše na trgu. A ne? Zato imajo neodvisni založniki na angleškem trgu in tudi ameriškem velike težave. Primerljiva država je Švica, 2%, 2% DDV na knjigo. To bi bilo, pogledajte pa malo zaledje nemških, oni so ostali nemške založbe, Diogenes prodala, ne vem, 4 milijone izvodov, samo romano parfum. Začunajte, kaj to pomeni. Pa imajo zaledje trga, pa jim nišče ne meče, pogledajte, zaslužka in se delate komercialno blago. Slovenija je vendar eno najmanjših tržišč nacionalnih, a ne, bi morala se tega uvesti in se ne zaveda, zato zame o tem sploh ne debatiram. Mislim, to je zame tako začetek, začnemo pogovarjati znižanje DDV, ki trenutno znaša 9,5%. Jaz bi se vzel za vzor tudi, bo rekel, spet neprimerljivo. Ampak zakaj neprimerljivo? Omenjeno Islandijo. Islandija je bila leta 2008, vemo, o strahotni krizi, govoril se je o tem, o obobožanju. Islandci so najbolj načitano ljudstvo na svetu. Oni prodajajo pesniške zbirke, zdaj sem se srečal z nekaj islandskih zložitev v Frankfurtu, 500 do 700 izvodov poezija, njihove uzbežnice, pri tem nekaj 320 tisoč, dosegajo 30 tisoč izvodov. In to islandskih avtorjev. 30 tisoč izvodov, primerljivo v Sloveniji je bilo to 600 tisoč izvodov. To je številka, ki je tudi v najbolj zlatih časih, ne vem, socializma, recimo Martinom Krpanom, najbolj težko bo dosegati. Ne? Islandija je zelo pogumno investirala, pa ne kot cincavo, kot za to Slovenijo zdravo kulturo. Iz kulture je naredila biznis, ki sledi, ki ne vem, ali je že prehitel ribištvo, ki je tradicionalno najbolj žene. Filmska industrija, glasbena industrija, imajo 25 glasbenih ansamblov, od resne do pop glasbe, ki jih podpirajo in se zavedajo, kaj to je. To so izvozni artikli, ki so sami po sebi tudi promocija za državo. Islandci so bi sposobni prvi, in tega so se pa Slovenci ustrašali, pa se zdaj pri Evropi še za trenutek pomodim, ki so z referendumi zavrnili poplačilo dolgov tujim bankam in napisali novo ustavo oziroma spremembo. Zakaj? Zato, ker so toliko načitani, kar berejo. Zato je knjiga Smrtna sovražnica vsake politike, ki ni poštena in ki ni kulturna. Zato se avtorsko delo konkretno obdavčuje iz leta v leto bolj. Vlada v mandatu 2004-2008, ki je po mojem itak ravnala veleizdajalsko do slovenskega nacionalnega interesa in tako naprej, je znižala recimo tako malo odmenjene stroške na 10% za avtorsko delo, ohranila jih je pa za lastnike premoženja in tako naprej, da ne govorimo. In ni naključe, da je ta ista vlada pod vodstvom istih ljudi pravzaprav v tem zadnjem mandatu spet še za 8,5% obdavčila in znižala ponovno obdavčitev. Ustvarjalno delo in svobodni posamezniki so sovražniki, so pod direktnim napadom vseh teh, bom rekel, politik, ki so nekorektne in nekulturne. Po drugi strani, kaj se dogaja z javnimi servisi? Poglejte, najuglednejše mednarodne institucije, Evropska komisija, Mednarodni denarni sklad, Evropska centralna banka ugotavljajo, da je primarni javni sektor manj učinkovit od zasebnega. To dokazujejo, to govorijo ljudje, ki so najboljši plačani iz davčnega denarja v Evropi. In to dokazujejo za pomembno strokovnjaki zelo spornimi dokazi. Svetka, gledajte, dogaja se nekaj zelo narobe. Danes tudi Evropa, vprašanje je, tisti, ki so opozarjali, da Slovenija z vstopom Evropsko unijo izgubila državnost na velik atribute državnosti. Ne? Se danes v bistvu kaže zelo lepo. Slovenija nima davčne suverenosti, nima pravne suverenosti, in kot vidimo, kdo so resnični gospodari, danes vidimo. Tisti, ki jim bo Slovenija zdaj plačala recimo 910 milijonov evrov mednarodni denar. Sklad, če se ne motim, kar znaša več, kot je vredna, ne vem, cel paket državne srebrnine, če tako rečemo, z paketom izjemnih podjetij, ki so generacije Slovencev ustvarjale. In jaz v tem smislu zame konc prevena, ker če se vsega tega zavedam, ne zavedamo, tudi ne moramo spostaviti nove in prave vizije za mladinsko knjigo v tem prostoru. Namreč jaz pa verjamem, da je tehnološka revolucija izjemna in omogoča prav majhnim jezikom, omogoča prodore in dostopnost in distribucijo tem, ker pred 10 leti ni bilo moč sanjati.
odpira poslovne priložnosti, ki se jih da videti. V Sloveniji je velik zelo inovativnih ljudi, ki so uspeli svoje znanje in svoje zume vnovčati na svetovnih trgih. Ne na zadnje, če zdaj pomislim samo z področja multimedije na Androidu, ta Tomcat je delal bez pač ekipe parih mladih iz Slovenije, ki je danes najuspešnejših aplikacij, recimo Android aplikacij, ne, ki je vredna desetine milijonov evrov, skratka več kot celotna mladinska knjiga ta trenutek. Zdaj bi se pa sem še povrnil za trenutek k iniciativi Skupaj za knjigo. To sem hotela, to je bilo moje naslednje vprašanje. Malo sem dolga, bom prav hitro. Jaz sem zelo vesel, ta iniciativa povezuje, mislim, da je to zgodovinsko. Ne? In mislim, da to ni samo na papirju. Kako je, pa se bo še skazalo, že kmalo. Avtorje na eni strani, ki so prvi producenti, neodvisni založniki, poudarjam neodvisnika, neodvisni založniki so tisti, kjer je lastnik angažiran podjetju. In to je definicija, ki jaz verjamem in velja tudi v francoskem in nadeškem prostoru in naprej. Zato mladinska knjiga ni neodvisna, zato ker pač ima zunanje lastnike. In tudi zdaj jih išče. Potem so založniki, tudi mislim, da je direktor združenja pristopu, založnikov in knjigotržcev, imamo podporo več, torej tudi nekaterih tiskarjev, papirničarjev, sindikatov. Zdaj, te čase intenzivno poteka pogovori in vse vas o tem, mislim, ne samo pogovori. Mi se tega zelo resno lotevamo in to z zelo izkušenimi ljudmi. Ne gre nam za to, da bi preprečali nekim drugemu podjetju učila, ne, prevzem. Nas zanima odgovoren prevzem, ki bo imel perspektivo in ki bo odgovoren do vseh investitorjev. Kar pa pomeni ne samo skrben pogled, ampak pomeni tudi, da se bomo mogli zadeti glede razvojnega projekta in vizije, kar bo najtežji oreh, to je moje mnenje. Nekateri nas opozarja, da je mladinska knjiga v zelo, zelo resnem položaju do vprašanja, če je mogoče reševati na civiliziran način. To bomo, to je zdaj prezgodi reči, ampak dejstvo je, da ima potencial in infrastrukturo, ki je izjemnega pomena ne samo za Slovenijo, ampak za celo regijo. Ker vemo, da je na Hrvaškem njena mreža, ki je povezana zdaj s profilom, pa zaprav če 60% tržišča, ne vem točno, v Bosni imem, da 12 knjigarn, ki povezani v svetlost. Ne, okay. Jaz nimam najboljših podatkov, se prevečujem, nisem za to. Srbija, ampak imate za razmiško, da gledamo in Makedoniko. V redu, kratka gre za nek mocalno, vendarle regijsko močalno vpliv. Jaz osebno, pa tudi bi rekel po frankfurtskem vtisih, ki imam frankfurtskega sejma, mislim, da obstaja se večja potreba med tudi drugimi manjšimi kulturami, od Estonije, Litve, pa tja do Armenije, da se bolj povezujemo in začnemo bolj povezano delovati, da spostavljamo tudi svoj trg, ki bo neka protivtež trgu, ki danes doživlja pravzaprav konec zaupanja porasta ta ameriški trg, kakor ga tudi doživa na nek način ameriški dolar. Jaz vse vabim zainteresirane, želim si, da bi ta iniciativa povezala vse in mislim, da je v sredo ob 14. v gospodarski zbornici v eni dvoran, ne vem točno, če kdo ve, naj se oglasi in to pove, predstavitev za investitorje. V prvi fazi iniciativa Skupaj za knjigo se organizira v delniško družbo, ki bo nadaljevala pogajanja za bankami in kasneje pač razvila in sam načrt, upam, da upravlja tudi skrben pregled in tako dalje. Osebno se bom pač prizadeval, da bo vse potekalo najbolj kot v interesu na same stroke, tudi avtorjev seveda, ne, pa tudi Slovenijo. No. Hvala. Imam še eno vprašanje, ki se je porodilo v zvezi s frankfurtskim sejmom. Letos je bila najavljena tema tega osrednjega sejma samozaložništvo. Avtori, ki vedno bolj sami izdajajo knjige, ker digitalni mediji to zlahka omogočajo. Potem se je pa zgodila oziroma pojavila presenetljiva novica, da ste se povezali velika angleška založba Penguin in ameriška Random House v nekakšno, lahko bi rekli, založniško dvonacionalko ali že kar multinacionalko, pa me zanima, ali vidite v tem nek
preobrat, nek poseg v to, da se bo založništvo drugače razvijalo, kakor je kazalo še 2-3 leta nazaj? Ali vidite kakšno sporednico s tem, kar se je dogajalo s televizijo, ki so jo privatizirali in izgubila nacionalni pomen in ga začela ponovno iskati? Se pravi, kaj to pomeni za digitalno in tiskano knjigo? Gospod Pregl, mogoče vi? Jaz sem verjel pri edini, ki bi bil v Frankfurtu, tako da bi težko rekel, kaj na to temo. Rekel bi pa, kar zadeva digitalizacijo, da v bistvu to vprašanje ekonomije obsega. In to, kar v Sloveniji kupimo poprečje 1-2 knjigi na leto, ne bomo kupovali bralnikov, ki spanejo 5 knjig in potem kupovali še knjige, ki tudi niso za sto. Tako da moja hudobna teza je, da tudi o podatku, da bo v Nemčiji leta 15 tržišče digitalne knjige 7% vsega knjižnega trga. Moj hodoben komentar je, da v Evropi so doslej z digitalno knjigo služili glavnem predavatelji po digitalni knjigi. Tako da se mi zdi, da je ta, ta strah pred digitalno knjigo, da je. Te ideje, oziroma ti kapitalski poraki, združevanje raznih velikih firm, se mi zdijo v tržnem času logični. Tisto, kar jaz pogrešam in kar je bile moje stare sanje, pa je, če bi se Forum slovanskih kultur prebudil in napravil nek založniški konglomerat založnikov slovanskih držav, in na ta način, bi rekel, vzpostavil neko ravnotežje zahodom. Sicer pa mislim, da normalna papirnata knjiga ima prihodnost, jaz se za njo ne bojim. Seveda pa tudi to, kar je bilo rečeno, na stopi na Frankfurtskem knjižnem sejmu, seveda so smiselni, če imaš kaj ponuditi in kako nastopati. Podatek je bil, da je Poljska, ko je bila posrednji gost na Frankfurtskem knjižnem sejmu, da je v naslednjih parih letih prišlo do izdaje 150 poljskih romanov v raznih tujih jezikih. Jaz lahko povem, da brez nastopa na Frankfurtskem knjižnem sejmu vsako leto izide nekaj več kot 30 naših romanov v tujini. Kakšna je razlika v denarju, si pa lahko sami zračunate. Tako da ta ideja o nastopu Slovenije na Frankfurtskem knjižnem sejmu je seveda zelo lepa, draga in se bojim manj koristna ideja od tega, kar počnemo danes. In seveda je smešno in težko, oziroma nesmiselno pozirati v tujini, če imaš doma razmetano hišo. Jaz bi rada zdaj v glavnem zakrožila in zaključila naše omizje in predala vprašanja publiki. Se pravi, bistvo je, da smo prišli zelo, zelo nizko z razmerami za slovensko knjigo in da je bistveno, da stopimo skupaj. Preveč je bilo šentflorjanskega prerekanja med posameznimi delovalci na slovenskem trgu. Čas je, da stopimo skupaj, tako kot znajo poslanci. Zanimiv primer tega je pobuda za skupaj za knjigo, ki se pred našimi očmi razvija in kot smo slišali, bo predstavljena že v sredo s svojim ekonomskim delom, ki vas gotovo tudi zelo zanima. Zdaj pa bi vprašala še za publiko prej. Kolega Žabot je že prej. Dvigni roko, prosim. Prosila bi vas za kratka vprašanja, da bomo uspeli govoriti. Torej, jaz poslušam to okroglo mizo, tudi ministr sem, in nisem slišal rešitve. Slišal sem samo govor o nujnosti nadaljevanja poti v propad. Namreč Slovenija v tem javnem interesu
rabi kulturno-politični ukrep za zavarovanje tega interesa. Ta interes je v Sloveniji več kot jasno izražen. In politiko imamo zato, da ta interes uresniči, zavaruje. Hkrati imamo tudi denar. Mi dokapitaliziramo banke, ki potem na čuden način, s čudno logiko, s prevrženo logiko, se mačehovsko obnaša do javnega interesa. Torej, imamo politiko, imamo parlament, imamo kapital, ni treba, da zbiramo sedaj mi tu denar, da se sprašujemo, odkot nam bo denar. Mi ta denar imamo in ta denar mora samo z konkretnim kulturno-političnim ukrepom biti usmerjen v uresničevanje tega javnega interesa. Toliko. Hvala lepa. To ne počne. No, jaz sem seveda zelo vesel, da je do te okrogle mize prišlo. Še bolj sem pa vesel te pobude, ne, ki jo vodi, če to razumem, zaenkrat rok zavrtanik in upam, da bo iz te pobude res nekaj prišlo. Jaz se seveda strinjam s tem, kar je rekel Vlado Žabot, si pa ne delam iluzij, da bi se to lahko zgodilo. Zakaj? Ne? Zaradi tega, ker je, če bo prišlo do prodaje mladinske knjige, kakšnemu vpijemu partnerju, to tudi v interesu centrov moči, ki danes odločajo, ki pa niso v Ljubljani, ampak so pač nekje drugje. Ne? Zakaj? Ne? Ker če bo nek tuj partner kupil mladinsko knjigo, jo bo kupil, se lahko vprašamo, zakaj? Ne? Kupil jo bo zelo jasnim interesom, da si bo naredil filijalo za svoje izdaje v Sloveniji, če ta trg sploh zanimiv, ne? Za nekega velikega založnika, ki bi dal, ne vem, koliko 15-20 milijonov za eno firmo v Sloveniji. Ne? Zakaj bi pa recimo nek Mondadori ali pa nek kdo prišel v Slovenijo in kupil mladinsko knjigo? Gotovo ne zato, da bi izdal v nizkih nakladah slovensko poezijo ali pa slovenske romance. Tako da je edina rešitev po moje, glede na to, da se na kaj takega, ne, kot ti misliš, ne kaže, ker je za naša, ker nam te stvari diktirajo v drugot, ne, je dejansko ta, ne, da se na nek način organiziramo. Jaz še imam tu za odgovor. Zrpom se, verjamem. Še nekaj pravi. Verjamem. Da se, tako samo tako, se bom sam še stav, potem, vem, da bi... Od začetka, ne, ko se je ta zgodba pojavila, smo pač nekak sanjali o kakršnikoli variantah, o neki zadružniški obliki, ne vem čem. Zame je boljša rešitev, če se mladinska knjiga na borzi proda drobnim lastnikom, ne. Delničarjem, ki bojo kupovali po 5 delnic, po 10, kot pa, da se proda nekemu tujemu zadružniku. Kolega Žabot, kratko repliko, prosim. Ne, kolega Žabot, najprej kratko repliko. Mikrofon. Daj ga poglavi. Torej, ustanavljal sem pesnika in uspel. Ustanavljal sem knjižnično nadomestilo in uspel. Ustanavljal sem javno agencijo za knjigo in uspel. In vem, da je potrebno politiko postaviti pred dejstvo in pred izražen interes. In če bomo mi zaiskali rešitve za tisto, kar mora najti politika, zato jo imamo, smo že v slepih ulicah. In prosim, da to pobudo sicer podpira, ampak da se ustanovi nek konzorci, ki bo znal pritisniti na politiko, da bo ta javni interes uresničila. Sam pa. Jaz imam samo eno jasno, določno vprašanje za založnikom.
Ali je založnik državni uradnik ali je podjetnik, se pravi kapitalist. Ko boste to odgovorili, boste lahko razmišljali v smislu založbe kot kulturnega dejavnika. Kajti lahko vas povabim, lahko se mi smilite, ampak če ne bom mogel vas povabiti niti na sladoled, potem je to nemogoče. To rečeno pri spodobi. Skratka, odgovor dajte, ali ste državni uradniki, ali ste podjetniki. Jaz sem rekel tako, zelo odkrito. Najprej sem človek, potem vse drugo. To, ali sem podjetnik, ali sem državni uradnik, to je presoja drugih. Me sploh ne zanima. Tudi to, da mi pravi, da sem kapitalist, me ne zanima. Zato, ker delujem po svoje vesti in po svojih najboljših presoji, ker smatram, da zato imam možgane. Še kakšno vprašanje? Gospod Kamilo Lekše. Dobar dan. Spoštovane dame, spoštovane gospode, jaz sem član inicijative in koordiniram strokovne predloge, ki so izrečene v javni izjavi za pripravo ponudbe za prevzem, leta 69%. Mogoče na začetku samo nekaj kratkih informacij, pa imam pa tudi vprašanja, glede na to te okrogle mize. Inicijativni odbor se je sestal dvakrat, zdaj smo pripravili, kontaktirali z banko in točno definirali postopek, kako bomo lahko vstopili kot kvalificiran kandidat v sam proces. To je velik uspeh, pozdravljam zato, ker običajno v poslovni praksi ni, da fizične osebe, skupina fizičnih oseb sploh dobi takšno priložnost. V tem pogledu je A-banka kot nosilec prodaje tega paketa ravnala zelo na uprit. Hkrati smo ugotovili, da je najboljše, če se tudi temu primerno takoj organiziramo. To je delo odgovor tudi gospodu Tršaku. Stališče trenutno gre v to smer, da se člani inicijativnega odbora, ki je opozarjen, gre za izjemno različne interese. Knjigotrsci, pisatelji, prevajalci, različna društva, vključno z Pentumom, spoštovanjem, društvom pisateljev, kako tudi fizične osebe, kot so bralci in ostali podporniki, verjetno vsem tem ne bo ustrezala ena forma, na primer zadružništvo, delniška družba, društvo in tako dalje. Predvideli smo pluralizem tovrstnih oblik, vendar za eno ključno firmo, ki lahko upravlja z vrednostnimi papiri. To je čisto zaradi tehničnih razlogov, je padlo stališče v smeri delniške družbe in sporazuma z vsemi ostalimi akterji. In skupen nastop proti prodajalcem banke. Seveda, tu naj takoj povem, da se bo končna rešitev gibala v smeri razpršenega lastništva. Razmišljamo tudi resno, da poleg, ko se bomo organizirali, bomo potrebovali vse, kar je gospod Pregel na začetku povedal in to mi predlagal, je zelo dobra, tudi zaključna misel tega sestanka, kaj želimo, da želimo dobiti čas in priložnost, da kvalificirano podamo predlog široke množice interesov za prevzem te družbe. Torej, takih, ki interese za to družbo imajo. Osebno, kar sem gledal do zdaj v zgodovini, prebral ali slišal od kolegov, ki delamo na prevzemih, predvsem tujini, tega največ, ostalimi tega manj, je situacija naslednja. Redko se dogaja, da nekdo, ki želi nekaj prevzeti, hodi tja, če ni zaželjen. Pri nas je to mogoče. Druga zadeva, na strani prodajalcev je verjetno višja cena, če se predmet prodaje pripravi za prodajo. Pri nas v Sloveniji imamo veliko primerov, kjer se to ne dogaja na tak način. Naprimer, pripravljena akcija za recimo sistem mladinske knjige za tako konfiguracijo, kot sem jo prebral iz letnega poročila 2012, zahteva približno pripravo vsaj leto in pol in več.
če hočete imeti neko korektno, bistveno višjo ceno. Kaj to vse bude, vsi tudi znamo. Se vrnemo nazaj, pa bi imel nekaj vprašanj, ker smo zdaj ravno v času formuliranja vseh teh aktivnosti, detalji ne bi šlo, ker mislim, da moramo nekaj imeti tudi zato, da bomo se, če pridemo do pogajanj, lahko izpogajali za nizko ceno. Predstavnik države, tudi moje eno vprašanje je, ali bi tudi državne agencije ali podjetja povezane s to agencijo bile pripravljene vlagati v takšen sistem, v delnico Mladinske knjige za družbo. Ali sploh imajo to dovoljenje? To je še enkrat meni neznano. Danes o tem nismo razpravljali. Ne mislim, da mora imeti 60%, ker je to privatna družba, 5%. Drugo, to je eno vprašanje, in drugo, bila je debata okrog fonda ali portfolio, fonda, oprostite, mojemu izrazoslovu, avtorskih pravic, ki tu se pa tiče vseh vas, ki ste s tem fondom povezali. Pogovarjal sem se z kolegi in eno vprašanje je bilo, kako pa so to organizirane v korporaciji Mladinske knjige. Kako se upravlja s temi fondom? Ne mislim samo v smislu prodaje kreditne, ampak kaj se to vrednoti v bilancah, tega nisem nikjer zasledil. Ali država, je sigur, prepričan sem, da je del tega fonda država financirala z imenovali ste subvencije. Torej bi morala imeti interes, predpostavljam, da so prepoznali v delu teh avtorskih pravic nacionalni interes v smislu kulture. In vprašanje mogoče zdaj sledi tudi predstavniku Mladinske knjige. Ali ste morda v 20 letih, če vzamem eno obdobje, razmišljali o neke vrsti izločitve tovrstnega fonda v primerni pravni obliki iz privatne družbe, ki je lahko predmet prevzema in potem se lahko dogaja, da recimo je nemški, švicarski, francoski zadolžnik, ne, ko kupi tudi to premoženje, s katerim mogoče ne bo znal ali pa ne bo zainteresiran za poslovanje, za državo, pa bo to jasen interes. Tukaj je morda skupen interes države, skupen interes privatne delniške družbe in njihovih deležnikov, če ste v tem primeru mogoče tudi avtor. Ukolikor te rešitve niso bile v tej smeri, zaradi različnih razlogov, predpostavljam tudi upravičenih, morda je to del poslovnega načrta, v katerem za investitorje, ki bo predstavljen tudi v nekih točkah v naslednjih dneh v gospodarski zbornici. In v razvojnem delu bo moral imeti vsaj 5 točk. Jaz pravim, 5, ker imamo kde 5 prstov, pa 5 stvari se hitro zapolnimo. Do 5 stvari, nam stavljajo že malo teže. Upravljanje s tovrstnim fondom. Kot pomembnim elementom zasledovanja enega od ciljev, v katerem ste pa vsi govorili. Kako ohraniti, zaščititi in razvijati slovensko kulturo. Torej, to vprašanje bi me zelo zanimalo strani države. To je morda tudi to, kar je gospod malo prej govoril. Naslavljati pa na državo, da bi zagotovila 10, 15, 20 milijonov, koliko so zdaj neke številke, ki krožijo kar tako, je pa verjetno težko, tudi če bi bil državni uradniki simpatični te ideji, ne? Ker smo pač v Uniji, imamo določene zakone in omejitve. Lahko pa morda oblikujemo tak predlog in tukaj se v iniciativi zavezujemo, da bomo poskušali kvalificiran predlog oblikovati v tej smeri. Takrat bomo potrebovali seveda tudi širšo pomoč, brez nekih velikih skrivnosti, da lastništvo bo šlo v smeri razpršenosti in sicer tisti, ki so najbolj zainteresirani. To pa so na podjetniškem sektorju, od podjetij, ki sodelujejo direktno ali indirektno za skupino Mladinska knjiga, od papirne industrije do da ne naštevam vseh, ne. Tudi intelektualnih poklicov, na drugi strani se to avtori, prevajalci, vsi, ki ustvarjate to vse, imate celo svoje pravice v tem fondu, in mogoče ste se jim celoti odrekli, to bo pokazal skrbni pregled ali due diligence, ne, ker je pomemben fond ur namenjen samo temu pregledu statusa tega fonda, ne, in kako se z njim upravlja.
In potem so druga, so sindikati, na katere tudi želimo nasloviti in jim prikazati zadeve, in pa seveda država v tisti meri, koliko sama subvencionira. Slišal sem številko, ne vem, 3 milijone, 6% svojih 6. To vseeno pomeni, da skupina Mladinska knjiga pretežen del prihodkov le ustvarja na tržnih pogojih. Torej ni nič nenavadnega, če je privatna tržna firma. Ne pa v večinski lasti države. Vendar na nekih točkah, kjer je ta interes prepoznan, pa da je transparenten, pa morda primerna druga oblika organiziranosti, in o tem razmišljamo v to smer. Če povzamem, mogoče prvo, ali lahko država, ali pa ste v državi razmišljali, kako bi vstopili morda v tako podjetje, oziroma pod kakšnimi pogoji, seveda. Če. Hvala. Gospodje, še najlepša hvala za ta detaljna pojasnila in zelo pomembno vprašanje. Ja, hvala za vprašanje. Mogoče najprej, prej sem pozabil na eno pobudo, ki je imel gospod Pregal govor, kot je meni znana, je zdaj uprava Mladinske knjige vendarle pritegnjena tudi v iskanje potencijalnega kupca. In zdaj, koliko časa smo uspeli pridobiti Mladinski knjigi in upravi, to je pa zdaj drugo vprašanje, ja, mislim, da zdaj relativno kratek čas. To, kar ste govorili, je država razmišljala, te pobude so bile, ampak koliko je meni znano, država ne more kupiti oziroma nacionalizirati ali tudi. Ne, sam delič. Ja. In kot je meni znano, ne. Zdaj, ali se bodo pa neka podjetja, ki so v večinski državni lasti, odločila in vstopila v tak konzorcij, je posebno vprašanje teh podjetij in njihovih nadzornih odborov, njihovih uprav. To preverite. To je zelo pomembno vprašanje. Lahko natančno preverite, kaj lahko mi posteva, kaj lahko. Bomo preverili. Ja, to bi bilo bistveno, da to zvemo. Prosim. Kar se tiče pa avtorskih pravic pa subvencij. Ne? Subvencije pravzaprav niso, kako bi rekel, nakup neke vrednosti, se pravi kot nek vložek, se pravi, da bi rekel, 20% vsake knjige je potem last države, ampak je dejansko pomoč države določenemu projektu, zato da sploh izide, ker drugač pač s to vsebino in s to kvaliteto ne bi šel. To se pravi, da v bistvu države so financirane, ne postane lastnik nobenega dela, ne samo knjig, ampak kjerkoli. Avtorske pravice so zato urejene med avtorjem in zasebnimi podjetji, v tem primeru Mladinske knjige ali pa kjerkoli druge založbe. In če ne govorimo o teh številkah, pač moram ustrajati, skupna številka, ki je v letu 2012 namenila Javna agencija za knjigo neposredni podpori knjigi, takšni drugačni obliki, je nekaj čez 4,5 milijona. In konkretno Mladinski knjigi, torej Mladinski knjigi in Cankarjevi založbi, nekaj manj kot 400 tisoč. Ja, najbolj še jaz dolgujem kakšno odgovor, kakšno pojasnilo. Mogoče najprej v zvezi z prodajo oziroma pooblastili uprave in sodelovanjem uprave in tako dalje. Zdaj, zadnje, kar lahko na to temo povem, je, da je sicer poslovodstvo na nek način pripuščeno tudi k iskanju potencijalnih kupcev. Vendar je čas zelo omejen, banke še vedno ustrajajo pri tem, da želijo to prodati v relativno kratkem času in po vsej verjetnosti bo še ena dražba nekje do konca leta. Rekel, ki je pa uradno, ne uradno, ampak nekako vzemte tako bolj na pol. Ne? Skratka, kakšnega daljšega vloga zaenkrat ni videti. Tako da tudi mislim, da je signal vsem potencijalnim kupcem, da je pač treba pohiteti. Pa še eno tisto, kar sem prej rekel, seveda jaz ne bi želel izpasti kot kakšen velik zagovornik tujega lastništva. Nasprotno, če se najde slovenski lastnik, ki, kot sem rekel, ki je dovolj močan, da bo lahko dobro upravljal skupino Mladinske knjige, bom jaz najbolj zadovoljen. Ne? Samo izrazil sem pa dvom, a ga ta trenutek dejansko imamo. Ne?
Zdaj še odgovor na avtorske pravice. Do sedaj se ni razmišljalo o tem, da bi avtorske pravice ne bi delili neko posebno firmo ali karkoli, ker ni bilo pravzaprav nobene potrebe za tem. Firma je normalno poslovala, avtorske pravice so pač del tega posla in pravzaprav ne vem, zakaj bi kaj takega počeli. Pa samo še ena zadeva okrog tujega lastnika, kakršen okolje že. Veste, tudi v tujini so založbe take in drugačne. Ne? So take, ki so popolnoma komercialne, ne? In take bi morda vprašali, zakaj pa pravzaprav se vi greste tole izdajanje subvencionirane knjige, kot črto skoraj nič ne ostane. Ne? In so seveda tudi založbe, ki same imajo podobne programe in izdajajo tudi pesnike in pisatelje pač izvirne v tem, kjerkoli že pač so, zato morda prejemajo subvencije in tako dalje. Ne? Se pravi, lastniki tudi seveda, kot tudi domači, so lahko zelo različni. Ne? Vsekakor je interes, da ostajamo pri približno takem načinu dela, kot ga imamo sebe. Ne? Kot sem rekel, od subvencij pravzaprav mladinski knjigi kot črto ostane zelo, zelo malo. Ampak mi se zavedamo tukaj svojega poslanstva in zato seveda bomo šlo naprej postavili tudi na tem segmentu. Ne? Je pa še enkrat, za založbo mladinska knjiga so subvencije 1% vseh prihodkov, za Cankarjevo založbo seveda precej več, ampak še vedno veliko manj kot tretjina, recimo. Tako da predvsem mladinska knjiga seveda živi od tistega, kar ustvari na trgu, ne pa od subvencij, kar se včasih zdaj izgleda, kot da pravzaprav živimo od države. To je daleč od resnice. Gospod Lekša, ste zadovoljni z odgovorom ali bi želeli... Mene tudi žuli ta fond avtorskih pravic, ker smo to že doživeli pri DZS, da se ni za to nihče brigal in da ne vemo, kaj se bo zgodilo. In zdaj je v bistvu naslednja velika založba in gospod Lekša je povedal, da bi bila možnost ta v bistvu to nacionalno bogatstvo izuzeti iz prodaje in na ta način ne izpostavljati priziku kot vrednoto. To pač bom posredoval v pravi, ne, razmislek, ki se je tako, jaz ne vem, pravzaprav, kako bi pravno ta zadeva šla, malo pa pravijo, kaj piši, ki bi ne poznali povedati, seveda. Ne. Na drugi strani je pa res, da stališča avtorov, seveda veste, da imate tukaj zaščite v zakonu o avtorski pravici. Konec konca, ne vem, če neka založba kupi vaše pravice, potem s tem ničesar ne oče početi, ne, lahko zahtevate te pravice prav zelo nazaj. Ne. Ravno tako, kot če je pogodba ne fair do vas, ne, je vedno izsužljiva po zakonu. Ne. Ker če, ne vem, kot avtor, recimo, vam močvirnikov, na primer avtorci močvirnikov, če bi mi hotel dati pogodbo za vse večne čase in tako dalje, ta pogodba pač ne stoji pred zakonom. Ne. Ja, nisem pač ne podpisal. Se pravi, ugotovili smo, da so avtorske pravice eno teme, o katerem predlagam, da se še prihodnje pogovarjamo, da mogoče ob pripravi novega zakona o avtorskih pravicah tudi tukaj tehtno in temeljito govorimo o tem. Še kakšno vprašanje, ker mislim, da smo že veliko povedali in vas že izmučili in sogovorniki. Prav, prosim. Jaz sem dodal eno zanimivost, mislim, malo dopovita, sem pa resno mislim, ne? Tudi knjiga je, veste, jaz mislim, denar je zaupanje, ne? In knjiga je zaupanje. Knjiga je v bistvu lahko, kako smemo gledati kot delnico in tudi tako zelo donosno delnico, tudi na načine, ki so danes najbolj moderni, finančne, to je delnica, ki lahko čez katere vrednost se lahko po 10.000 evri, 10.000 evri čez noč. To smo nekateri založniki že dokazali, to je dokazali, to so tudi na 50 odtenkov sive, ki ni imela najmanjših možnosti kot knjiga literatura, ampak ker so se v veliki odločili, kar odraža do duha časa, v katerem živimo, ne? Mislim na svetovnem nivoju in katera je danes tista globalna kultura v narednicah. In je tudi za Sloveniji mogoče opogumna enega od založnikov s svojim uspehom, ne? In založnikom, ker tako drzni potezi, kot je prevzem, tako velike skupine, ki mi smo danes, mislim, povedal, 7 podjetij, 1200 zaposlenih, ne? To je majhna multinacionalka, to ni samo nacionalno podjetje. Skratka, knjiga je lahko delnica, izjemna, avtorska licenca. Zato razumem vprašanje Kamila Lekšeta, ne?
da v bistvu zadružniki nismo vajeni tega vrednotiti v svoji portfelji, sem mislim, da je treba to spremeniti. Če smo zdaj na dnu in če začenjamo s trdnih tal, potem začenjamo tukaj. Najlepša vam hvala, da ste prišli, da ste poslušali in vabljeni na predstavitev inicijative, kjer bomo izvedeli še kaj več. Hvala lepa.